Elastiko imamo nad koleni, trup je poravnan, roke pokrčimo pred telesom in rahlo počepnemo. S počasnimi in kratkimi koraki se začnemo premikati naprej, tako da je elastika ves čas napeta. Po nekaj korakih naprej vajo ponovimo še vzvratno. Vajo lahko ponavljamo po celotni dolžini sobe ali pa naredimo nekaj kratkih ponovitev naprej in nato še nazaj. Postavimo se ob steno in se na njo opremo z rokami v širini ramen. Okoli kolen oziroma tik nad njimi imamo nameščeno elastiko. Stopimo na eno nogo, drugo nogo pokrčimo in nato naredimo iztek v kolku oziroma potisnemo nogo nazaj. Ponovimo nekajkrat z levo nogo, nato nogi zamenjamo. Stojimo razkoračno, stopala so postavljena v širini bokov, okoli kolen oziroma tik nad koleni, lahko pa tudi nad gležnji, imamo elastiko. Nogo stegnjeno dvignemo v stran in jo pomaknemo čim više. Na to nogo počasi pomaknemo v začetni položaj. Nogo seveda tudi zamenjamo. Za boljše ravnotežje se z roko lahko primemo mize, stola, stene in podobno. Naredimo nekaj ponovitev z eno in nekaj ponovitev z drugo nogo.